Okay. Zdaj, tudi ko so zmage, pravim, da ni treba biti previsok, pa tudi ko so porazi, ni treba padati prenisko. S Pantem se zavedamo, da so tudi težki nasprotniki, da imamo zelo veliko tarčo na hrbtu, pa smo aktualni prvaki, plus tega, da se res vsaka ekipa pred njim hoče dokazati, kar je lepa motivacija tudi za nas. Padli smo lepo na realna tla, ker nismo delali pravilnih stvari, ki smo v bistvu jih že delali, tako da je to bolj, da je zdaj pa šel tukaj pa pol, recimo v končnici. Derbi, se ga zdaj veselimo, mislim, da bo naboj dober, Jesenice tudi dosti dobro igrajo, organizirani, disciplinirani, tako da bomo mogli dati maksimum. Težko, ne težko je, zato ker intenzivnost treninga je bila dva dni zelo, zelo dobra, ampak pogrešamo pol to tekmo, ker je zelo težko pač sred sezone trenirati, to je biti skozi 120%. Tako da trenirali smo pa zelo dobro, tudi na moči smo delali, tako da ekipa dobro pripravljena. Zgodnik imamo dosti velik nabor igralcev, tako da je treba malo pospremiti, smo malo spremenili, to pa kaj bomo spremenili, tako da bomo videli, če bo to zalaupo. Ja, tak, ko se za derbi spodoba, ne, maksimalen. Ja, tisti je bilo res, sami fanti smo se pogledali še enkrat, ker smo res delali pravilne stvari. V bistvu dosti enostaven hokej smo igrali, ampak zelo efektiven. Tako da bomo strmeli k temu, drug derbi, ki je bil pa neodločen, da se je bilo pa zelo, zelo malo. Ja, v bistvu tega že prej nisem razmišljal, pač tekma, pač na vsega tekma se popravim isto. Grem na tekmo vsakim odnosom, ne glede, kdo v nasprotni ekipi igra. Ne pa res, da so tam igralci, ki se poznamo dalj časa in pač vemo, kako kdo igra. In mislim, da bo to težko zgolj zaradi poznavanja igre tega, ne zaradi prijateljstva na tem način, ampak ja, pač derbi. To ali bomo zmagali, bomo povedali, kako je. Ja, to je res, mislim, da derbi ima neko posebno ceno, ko igraš. Mislim, tudi za navijače, dosti bolj zanimivo. No, tudi sem prej rekel, mislim, tekma, na vsega tekma se jaz osebno pripravim isto in mislim, da tudi mi se bomo. Tako da, mislim, mene osebno je skrbi ta tekma, mislim, da bomo lahko gladko zmagali, če bomo trdo delali in bili pametni na tekmi. Ja, ne, v bistvu mi smo vse stvari na ledu prav delali, imeli smo neke nesreče. V bistvu nasprotnika smo kar nadigrali z določenimi strelami, ampak nam je manjkala tista zaključna podaja, zaključni strel. In pač smola je tekma, ampak to je šport, enkrat zgubiš, enkrat zmagaš, ampak mislim, da če bomo tako igrali in ponovljali te tekme, bomo z lahkoto premagali sam sport. Če že niste igrali z njimi, kako kaj? Ja, v bistvu bi že mogli to odigrati, ampak je bilo vse skupaj predstavljen. Tudi sobota nas čaka zdaj večni derbi, počase pripravljamo, tekme se nam odpadale, tako da je bil to čas za počitek in pa seveda tudi za zelo dobro pripravo na to tekmo. Ja, vse skupaj je pač malo čuden, letošnja sezona je res taka posebna, ampak po drugi strani je za vse to isto. Prednost domače dvorane sicer je, ker si navajen na svoj let, vse je tep vse skupaj bolj prilagojen, drugače pa seveda je bolj lušen igrati pred publiko, tako da upamo, da saj v prihodnosti, da se čim prej. V bistvu je ena izmed vseh, izmed pač tekam, ampak po drugi strani pa tudi ne, pač vse vemo, da je ta tekma nabita vedno s čustvi. Ne glede na to, kakšne postave so v igri, vedno je tekmo na knap, tako da pričakuje tudi v soboto. Tako da pričakujem tudi v soboto zelo dobro tekmo. Bomo pa seveda naredili vse in zato, da se pač tukaj ostanejo doma. Prav nekaj posebej se še nismo pogovarjali o taktiki in vsem, imamo pa zdaj še v bistvu dva dneva, da se na to sedem. Kar je bilo v preteklosti, se brez veze na to ozirati. Mislim, da vsem, da smo obe tekme zelo dobro odigrali. Sicer zdaj normalno hočeš vsako tekmo zmagati, ampak to včasih enostavno ne gre. Boljš pa, da se ti to prej zgodi, kakor pa takrat je v bistvu res to zelo pomemben. Ne glede na to, treniramo naprej, pripravljamo se v bistvu po staljenem ritmu. Zelo dobro delamo in izven ledu in na ledu, tako da pripravljeni smo.